prikaz molitvenega položaja na hrbtu. Obe noge sta stegnjeni in naredimo rahel predklon, zadržimo vdih in se spustimo še malo nižje. Zadržimo. Počasi se vračamo, zadržimo, se dvignemo, poravnan položaj, odsukamo in spustimo roke in zaključimo. Ponovimo še v drugo stran, molitveni položaj na hrbtu ali se primemo za komolce, kakor pač lahko, vdih in izdih, vdih in izdih, pa zadržimo. Počasi se dvigamo, odsukamo nogo in telo in zaključimo z sprostitvijo prstov in rok.